novi začetki so vedno vznemirljivi. Zato jih pri nas postavljamo na močnih temeljih. Vse, kar nas je pripeljalo do tu, nas pelje še dlje. Zato naše zgodbe o uspehu niso naključne. So plod predanosti, skrbnosti in radovednosti. In mi smo tukaj, ker se tega zavedamo. Verjamemo v svoj cilj in cenimo vsako izkušnjo na poti do njega. Ko gradimo, gradimo trdno. Ko stopamo, stopamo pogumno. Ustvarjamo priložnosti in dajemo upanje. Smo hvaležni, pošteni, povezani v delu in naših vrednotah. Cenimo vsak košček sestavljenke, saj vemo, da zmagujemo le skupaj. Zakaj? Preprosto. Ker smo Lidl Slovenija.